To je pa tvoja sinhronizacija. To je dinosaur efekt. Gentlemen, zdaj lepo pa hiter moj prijatelj Denis povedal pravila, pol gremo pa naprej. Prav, 4 točke bojo. Da igra začne, starta se temu rumenu spavnu, pol pa začne s točke, se pravi, da svojo za ta urok, nego se ne vrne, da mi vrne. Prav, te rumene spavne, ko so pol dol označeni, ene dol, ene gor, to je samo za start igra. Pol bojo te za starta. Se pravi, če nimaš od enega ali spavna, če ti zasedeni, ono može spavna, da tvoja tvoja ekipa ne zasedla sa enega, ali spavna minuta, ko prideš do točke, če je nasprotnikov zastava noč, se pravi, da se ne bomo spavna, da se dol zastava ven svoje noč. To je na koliko na prvi spav. Pravila igre zdaj vemo. Igrali smo. Začeli smo z igro. Buffalo Soldier. Jaz sem igral svojo. This is my rifle. This is my gun. There are many like it, but this one is mine. Nekateri smo se držali desne strani ob meji terena. Premikali smo se bolj počasi, zato ker je bil teren grob in navaren in si mogel paziti, kam stopiš. In začelo se je pokanje. Ker nismo videli sovražnike in odkot streljajo po nas, sem rekel... Enkrat začel tam na malo streljati. Ker dej, ti sem razpali. Tam na nej, dobro je? Gremo dan. A? Ne, jaz kar ta oče, mogoče bo rekel hit. Pej, zdaj streljajo, ne? Je pa od kje parka, madame boh? Sovražni snajperi so na nas streljali kot na divje zajce. Previdno in počasi sem se premaknil naprej. Opazil sem sovražnika. Nismo točno vedeli, kje so sovražniki, so spet začel streljati na okol. In kar naenkrat začne pokat po meni. Oh, fuck. Hit! Oh, fuck. Evo, nazaj z respawna grem. Spet sem šel čisto po desni strani. Enemy smoke grenade! Kje je? Tam. Tukaj, ko so traki, je meja terena. Tako da iz te smeri sovražniki ne more napadati in mi pa njih ne. A tam lakaj demla je en. Buh in ga pokanja, ej. Hudu. No, ko boš pripravljen, povej.
v blizu je. Ja ne, spolko ne vedem, kje je. Aha. Tukaj hojte v reka verjetno malo kampirati. No. Pejš. Sem ga je bibi za čest malo zgrešil. Pa tudi očala so se nam fejst rosila. Ha? Men se skozi rosib. O, fuck, in tebe ma. Hit, lepa. He's dead, boy. Sniper, jaz sem jim dobil. Na naši desni strani nisem več opazila sovražnikov, zato so se previdno premaknila naprej. Sem smak malo naletela na zasedo. Soigralec je bil zadet, nisem se hitro skril za drevo. Fuck. Treba nisem pametno, kaj si še sem. Pazil sem sovražnika, ki hodil proti meni. Hit. In me je zadul. Na rekovi strani se je pa začela zabava. Thank you.
in en se zadere do konca igre. Polomio sam čist. Buffalo soldier. Okay, zdaj smo pa spremenili strani. Fighting for arrival. Zdaj bomo pod odspode gor, ne žive. Na začetku je bilo vse tiho. Zato sem probal priti na levo stran terena. In potem, kar naenkrat. Se začne pokanje. In mi je uspelo priti na levo stran terena. Ker z rekom niso opazili nobenih sovražnikov, sva se previdno premaknila naprej. Bolj da počepnem, da ne bom bi bil fangel dobo, sem si mislil. Na moji strani nisem opazil nobenih sovražnikov, zato sem se previdno premaknil naprej. Videl sem se igralca, ki je napolno strelja, zato sem mu hotel pomagati. Ampak sem izbral napačno drevo za skretce. Upo. Soborec je bil zadet in zdaj sem bil čist sam tukaj. Tako da mi je imel sovražnik v kotu kot podgano. Ko so bibi nehali leteti pred men, sem začel gledati okoljčiki opazen sovražnika. Bingo. In sem ga opazil. Hit! Fok, iz kje mi je, ej, direkt tu. Dober strel. Tukaj mi je pa model res fejs dober za to. In kmalo je bil tudi reka zadet. Hit! Ti si tako u leđa gađa. Pazi. Je! Na tvoj levi! Rika ima pa res srečo. Spet ga je bi začis malo zgrešil.
Ej. Ej, ej, pazi tam gor. Tam gor, pazi. Ker nisem opazil nobenih sovražnikov, sem se prevedno premaknil na levo stran terena. In za nekaj časa se zakampiral tukaj. Kaj kurca je? In kmalu so na moji strani začeli prihajati sovražniki. Dva sem zadu. Enega sem zadu, a dva sta se kričala hit. Hit, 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 hit. Kmalu je na moj stran prišel še en sovražnik. Ampak ta je pa vedel za moj položaj. Hit, hit, in je tako me zadu, kva pa drozga. Iz respawna se šel spet na isto mesto. Že tretjič. In kmalu sem opazil sovražnika. Ko je vse postalo tiho, sem se previdno premaknil naprej. Kmalu je tudi reka naletel na sovražnika. Hit, hit, hit. In en se zadere, da je konec igre. That's it, man. Game over, man. It's game over. Drugo rundo je spet zmagala naša modra ekipa, tako da je modra ekipa zmagala event. Pa ne, me je zadolg dol, kaj je bilo? Hvala, ker ste vztrajali do konca videa, kdaj je bil spet en med tistimi te dolgimi. Strelo, pa sem mislil, da se kar strelo, pa sem jaz njega. Pod nama pa ful avto nabije, kar... Ja, ja. Kako je bilo? Ker kule malo skače ven. Če vam bi videl kul, mi prosim, lajk ustrelite, če je možno. Lukanca, zako meši k***c velika, pa me je zadol. Če vam ni bil, vam ne morem pomagati, takle imam. Prav na progerinske je bila, eh? In seveda še Happy New Year, vsem ostalim, ki gledate moje videe, folku v teh klubih. In pa še folku, ki mi dovolji uporabljati njihovo muziko v mojih videih. See you until next time, guys. Peace.